Se pravi, v bistvu je največji problem pri vsem tem, imajo moški neke potrebe, jih želijo zadovoljiti. Mislim tako, kar potrebuješ načeloma tako, da funkcioniraš, in ženske. In se v tem razlikujemo. In zdaj, da bi odnos funkcioniral, v bistvu ni fora, da ti se do drugega vedeš na enak način, kot v bistvu ti sam funkcioniraš, ampak res ravno to, da se naučiš funkcionirati tako, da bo drug razumel to, da ga imaš ti rad. Lepo pozdravljeni, dragi poslušalci, drage poslušalke v naši novi oddaji Tangente. Tukaj z vami smo tokrat Urban, Klara in Iva. Se pravi vsi trije voditelji. Danes se bomo pogovarjali o eni, mogoče malo pereči temi, o eni temi, ki nas zaznamuje v vseh naših življenjih, in sicer o moških in ženskah. Bolj natančno o tem, kako mi med sabo interagiramo in kako mi opazujemo to interakcijo. Kaj zdaj, ko bomo še govorili, se malo zapletamo, kdaj je moškost, ženskost, moški, ženske, kaj zdaj to točno pomeni? To je v bistvu tako ena stvar, ki jo vsak malo drugače lahko definira, ampak mi bomo za voljo tega podcasta probali definirati moškost, oziroma po angleško masculinity, kot skupek značilnosti, ki so bolj asociirane z moškimi, naprimer večja moč, usmerjenost na stvari, pripravljenost več žrtvovati, zato da nekaj več dosežeš, in nasplošno usmerjenost na bolj praktične stvari. Ženskost pa je skupek nekih lastnosti, ki so v bistvu bolj asociirane z, če tako rečem, nežnejšim spolom, v angleščini femininity, in zajemajo neko nežnost, skrbnost, ljubeznivost, sočutje, usmerjenost bolj na ljudi, seveda tudi neko praktično delo, ampak bolj usmerjeno na pogovore, odnose. No, še zmeraj tudi moški, za nas je dosti pomembno, da imamo en krog svojih prijateljev. Tudi moški želi poskrbeti, želi, da bi se imeli ljudje okoli njega fajn, da ne bi ranil ljudi, ampak ima pa druge kriterije za to. In na drugačen način to poskuša narediti. Ne? Ja. Mogoče glih zaradi tega včasih pride do kakšnih nesporazumov ali pa kakšnih zamer, ker enostavno ne vemo, kaj hoče nekdo povedati oziroma skomunicirati. Ne? Jaz nič ne vem. Jaz se vem, ko hočem povedati. No, vidiš. Okay. Mogoče preden zajadramo na globino te teme, sam še izpostavimo, da mi tukaj trenutno govorimo o dobronamernih, odraslih ljudeh, ki se trudijo za zdrave odnose. Se zavedamo, da je pač velik izjem, da je veliko težav v življenju in da se vsak znajde v kakšnem obdobju, ko je bolj funkcionalen ali pa manj funkcionalen v odnosih, in to so vse pač pomembne stvari, ampak za voljo tega podcasta pa vzamemo nekako splošno populacijo, že tukaj brez ekstremov, in pa pogoste težave, ki se običajno ponavljajo v lepih, dobronamernih odnosih. Ja, s tem, da jaz bi še dodal, da mi pač s svojimi definicijami poskušamo opisati to, kar doživljamo, kar vidimo. Zdaj, vemo, da smo s tem pogojeni, z določen del resnice. To je naša diskusija znotraj naših definicij o svetu, s katerimi si pomagamo razločiti, kako stvari funkcionirajo. Ok, zdaj pa mislim, da lahko gremo naprej in bi tebe kar prosil, da nadaljuješ. Tam imaš še eno lepo knjigo v roki. Kaj pa, če bi nam ti malo predstavila avtorja, to, kar naj piše, pa tako začnemo s temo. Dr. John Gray, on je bil profesor psihologije oziroma psiholog, ki je zelo zaslovel svojo knjigo o razlikah med moškimi in ženskami. Moški so z Marsa, ženske so z Venere. Jaz trenutno držim eno njegovo drugo knjigo, Moški so drugačni, ženske tudi, in v njej v bistvu pove zanimivo zgodbo, s katero poskuša razložiti, zakaj smo si ženske in moški v načinu funkcioniranja, komuniciranja tako različni in zakaj se včasih enostavno ne razumemo. Lahko si predstavljamo torej dva planeta, Mars in Venero. Na Marsu živijo samo moški, Marsovci. Cenijo moč, sposobnost, učinkovitost, počnejo stvari, s katerimi se želijo dokazati, razviti svoje sposobnosti, spretnosti,
zanima jih svet zunaj njih, recimo avtomobilske dirke, radi kaj gradijo, popravljajo. Njihova pozornost je veliko bolj namenjena predmetom in stvarem, ne pa toliko odnosom in čustvom. Zelo so ponosni nase, če delo opravijo sami. In ravno ta samostojnost je zanje nek simbol učinkovitosti, moči in sposobnosti. Kadar imajo kakšen problem, se zelo pogosto zatečejo v tako neko svojo notranjo votlino in si predvsem želijo miru, da ta problem v miru sami rešijo in potem, ko ga rešijo, so spet zadovoljni sami sabo in grejo lahko naprej zadovoljni in pomirjeni, da so prišli do rešitve. No, na Veneri je pa situacija malo drugačna. Venerijanke zelo cenijo ljubezen, medsebojne stike, lepoto. Večji del svojega časa preživijo nekako v nudenju pomoči, negovanju drugih in njihovo samozavest večinoma določajo ravno čustva, torej da jih znajo izraziti in pa da tudi jih prepoznajo pri drugih. Zelo cenijo pomoč, njihov obvezen predmet je bil seveda psihologija, torej da si nekako nudijo podporo v izpovedovanju čustev in tako naprej. Tako da na Veneri imaš veliko nakupovalnih centrov, parkov, tako možnosti za zbiranje, pogovore in gradnjo odnosov. In zdaj potem so enkrat v preteklosti Marsovci, izjemno sposobni inženirji, seveda zgradili en tak velik teleskop, s katerim so lahko prvič pogledali na Venero. In ko so zagledali Venerijanke, so se vanje enostavno zaljubili, ker so bile tako drugačne, so jih popolnoma privlačile in kako so si prvič v življenju želeli, da bi skrbeli tudi še za nekoga drugega. No in se odločijo, da seveda potem naredijo en tak zelo dober načrt za eno vesoljsko ladjo, s katero se odpeljajo na Venero in tam jih seveda Venerijanke z veseljem sprejmejo, ker so to zdaj eni zelo samozavestni, močni Marsovci, ki so prišli, da bi jih v bistvu tam, da bi skrbeli zanje, jih varovali in to je nekaj, kar so si v resnici tudi one same želele. In na začetku so si oni bili pripravljeni priznati te razlike, da enostavno drugače funkcionirajo in da se tudi med sabo drugače pogovarjajo. In imeli so en tak marsovsko-venerijanski slovar, tako da, ko je recimo Marsovec nekaj rekel, je Venerijanka lahko ta slovar vzela, prevedla, kaj je on dejansko povedal v svoj jezik, da je tako razumela in potem poskušala se na pravi način, na marsovski način, čim bolj tudi odzvati. Potem se je pa enkrat zgodilo čez nekaj mnogo let, tako da so pa ti, zdaj Marsovci in Venerijanke, njihovi potomci prišli na Zemljo. In ta slovar se je na tem potovanju nekako izgubil in na Zemlji se nekako potem niso več znali sporazumevati. In je nastala štala. Tako da mi nekako mogoče še vedno živimo v tem svetu zmede, ko recimo kdaj naletimo na primer, da ženska reče moškemu, pa ti me enostavno ne razumeš. In potem se moški čudi, kako da je ne razume oziroma ne ve čisto točno, kaj je zdaj problem oziroma kaj je narobe. Tako da ne vem, a se vam zdi ta zgodbica nekako uporabna za razlago tega, kar opažamo danes? Dobro, to, da so bili ljudje včasih na Marsu pa Veneri, pustimo to, ampak ta simbolna vrednost zgodbe, na to se osredotočimo. Ena stvar, ki se mi zdi, je to, da te ženska povabi, da prideš ven iz sebe, da izraziš zares samega sebe, to je kar res. Vse med ostalimi moškimi se tudi izražamo sami sebe, ampak ženska ti na drug način ven potegne iz tebe. Jaz si predstavljam, da se bo veliko bolj potrudil, če ima pogum za to. Se bo potrudil, se bo izpostavil tudi neumnim situacijam, v katerih ne bo znal drugače funkcionirati, bo začel samega sebe na drugačen način tudi spoznavati, in to res gre ven samega sebe. Je tako, da bi rešil z enega planeta na drugega. Okay. To je ena stvar, ki drugače ne bi kar tako riskiral. Se mi pa zdi tudi, da res, doskrat se ne razumemo ali ne poskušamo razumeti, ali ni cajta. Predvsem vidim en problem v tem, da doskrat mislimo, da bi mogli že a priori nekako perfektno odreagirati, tako da ne bi imel nobene težave v komunikaciji ali v odnosu ali čimerkoli, in kakor pridejo hitre težave, dosti hitro se ustrašimo. A pa se počutite moški v splošnem, da ženske dovolj cenimo ta vaš prestop iz Marsa na našo Venero? Ne vem. No, ok, prva stvar, jaz sem jezuita, zdaj to se me ne tiče, ampak se še spomnim svojih izkušenj iz nazaj, tako da jaz iz tega govorim, pa iz pogovorov z ostalimi fanti. Z mojega vidika mogoče bi rekel, da včasih sem se počutil, da so ženske pričakovale, da bomo mi brezhibno delovali. Tak občutek imaš, da moraš ti priti totalno pripravljen, ready, perfekten v tvojem pristopu in kakršnakoli napaka boš naredil, ni velike tolerance, če boš izpadel kot bedak, boš že ni žena.
lestvici. Včasih je tak občutek, a ne? Mogoče je ta tvoj občutek v bistvu zelo pravilen, no, da smo mogoče ženske res včasih mal take, da enostavno pričakujemo, da boste vedeli stvari, kaj jih v resnici dejansko ne morete vedeti. Se pravi, da bi vedeli, recimo, ne vem, kaj si mi želimo početi za zmenek. Mogoče to izhaja glih iz tega, da smo ženske mogoče bolj usmerjene na to, da skozi nekako imamo en tak radar, pa da tako skeniramo ljudi, da ugotovimo pač, kako se počutijo, malo zbiramo podatke, kaj so kaj rekli v preteklosti, kaj bi radi, kako se ti odzivati, kaj predlagati, kaj bi počeli. Ne vem, Klara, kaj se tebi zdi? Veliko stvari. Okay. Z besedo na dan. Ja. Prvo se mi zdi, da je zelo lepo, če znamo opaziti in ceniti trud en drugega. Na začetku, sploh, ko se spoznavamo, smo si ne samo po spolih, ampak tudi znotraj spolov že posamezniki tako različni, da je res dobro, da se pogovarjamo tudi o tem, kaj si res kdo želi, pričakuje, kaj komu všeč, na kakšen način dojema, mogoče teh 5 jezikov ljubezni, ki je zelo poznana knjiga, na kakšen način nekdo dojema ljubljenost oziroma jo izraža, in so to sigurno dobre iztočnice za začetek sporazumevanja. Ne? Zanimivo mi je, ker si rekel, da se moški recimo počutite, da bi mogli poskrbeti in na nek način hočemo, da bi vi poskrbeli za nas, ampak manjka pa ta vmesna faza, da bi me vam povedali, kako na pravi način poskrbeti za nas in bova oba dva vesela. Vice versa. Ja, in obratno. Tako. V bistvu si na koncu vsi želimo, da bi pač konkretno, specifično povedali, kaj si želimo, ker je to najlažje skomunicirati. Moški ste, po mojem, tudi bolj taki, da bi radi en jasen, specifičen odgovor. Ja. Medtem ko pa mogoče smo ženske tudi tako iz naših odnosov z ženskami bolj navajene, da znamo nekako prepoznati odgovore tako po ovinkih, oziroma povemo tudi ne samo specifično, ampak tako že iz načina, kako nekaj povemo, in potem z tega dejansko dobiš odgovor. In nekako pričakujemo, da boste seveda to znali tudi moški, ampak očitno na Marsu teh veščin niso izpopolnjevali. Pa tudi to je verjetno, da me v bistvu ne vemo na začetku, kaj točno hočemo povedati, in razmišljamo vmes, ko se pogovarjamo. Kar je verjetno kdaj moteče. To tudi pomeni, da se kakšna stvar vmes spremeni, pa da vmes radimo kdaj ful jezne, če je kakšna taka intenzivna stvar, naprimer, ali pa da še malo zajadramo, ker se nam zdi, da smo se tako počutili tudi nekje drugje, ampak izpade zelo nepovezano. In pol, kadar me to končno sestavimo v eno smiselno celoto, smo vmes res šli do Amerike pa nazaj. Ja. In je to za moške verjetno kdaj tako zelo zbegajoče. Ja, lahko rečem, da zmeri. Ne. Drugače je čisto odvisno od moškega, ker tudi jaz poznam nekatere, ki znajo te miselne preskoke zelo delati in zelo begati okoli prek nekaj pojejo, ampak načeloma smo bolj direktni. Ko začneš v eni stvari govoriti, ostaneš samo tam. Če govoriš o avtu, ki se je pokvaril, boš ti govoril o avtu, ki se je pokvaril, in o tehnični rešitvi oziroma problemu, zakaj se je pokvaril, kaj je šlo narobe, uporaba, kakšna je bila, koliko bo to koštalo, komu to pelati. Medtem, ko se mi zdi včasih ženska lahko pol zajadra, ne vem kam še. No, to, kar si rekla, je zelo dobro vedeti, da tako razmišljate, da bomo enostavno znali počakati, da do konca pojeste in pol probati iz tega videti, kaj dejansko se dogaja. Kar bi mi radi, da vi veste, da enostavno nismo tako spretni v tem. Kaj bi pa moški radi ženskam povedali, da bi razumeli? No, to je bilo to, ena od teh stvari. Okay. Se pravi, bolj taka direktnost, da nam na koncu povzamete, zakaj ste šli tako okoli, ali pa da nas spomnite, da je to vaš način govorjenja in razmišljanja, da še zmeraj razmišljate o tistem avtu, ampak daj pusti mi mogoče malo časa, da jaz to pomeni, se pa prišla nazaj na stvar. Tukaj je ena veščina, ki se mi zdi, da je tudi precej popularno uporabljena. Naprimer, da na začetku, ko veš, da bi rad nekaj povedal, razglabljal, in da znaš zajadrati vmes, pa to je lahko oboje stransko, strani moškega ali pa ženske, da direktno izraziš, kaj želiš od sogovornika.
Zdaj, če pa to pozabiš, pa tudi sogovornik v bistvu lahko vpraša, ne, a si želiš na svet od mene, a si želiš, da te samo poslušam, kaj pričakuješ od tega pogovora. Tako, lahko je res enostavno z enim vprašanjem rešiti to dilemo, kaj mora zdaj kdo narediti, da bo tale pogovor konstruktiven in da bo sta oba zadovoljna. Tako je to sigurno ena veščina, ki se jo splača privzeti si. Ja, včasih bi tudi mi radi, da nas sam poslušate. Ena fajn stvar tukaj, ki je mogoče vsaj za sprobati, ker ne vemo glih, kako bi se zdaj odzvali na sogovornika. V kateremkoli odnosu je zrcaljenje, pa v bistvu tako kot nek odmev. Torej neki taki stavki zgleda kot da si zelo jezna. Sliši se kot da si zelo razočaran. Slišati je kot da imaš res veliko težavo s tem in tem in tem. Neki taki stavki včasih res pomagajo povzeti misli sogovorniku, tudi mi neko težo damo stran in ne gremo pol z nekimi temi mislimi domov pa spat, pa pol še zmeraj razmišljamo, dejansko damo nazaj to odgovornost koncev na vsakega posameznika, da poskrbi za svoje življenje, hkrati pa tudi lepo en odnos gradimo. Ja, vsaj do ne mere. Ja. To je pa ravnotežje, ki ga moramo ugotoviti nekako. Ok. Da, res ti si, Urban, si nekaj povedal o tem, kaj si moški želijo, da bi ženske razumele, kaj pa Klara bi mi dve radi, da bi moški razumeli o ženskah. To je tudi veliko stvari. Nimamo dosti samega podcasta za to, ja. Ampak mogoče lahko res začnemo oziroma kar nadaljujemo pri tem našem razglabljanju, a ne? To je kar pomembno, da ženske razmišljamo vmes, ko govorimo. To je ena stvar. Druga stvar, mogoče nam je zelo pomembno, da imamo na drugi strani sogovorca in zdaj, če smo že definirali, da želimo, da nas samo posluša, včasih ne znamo prav biti zadovoljne s tem, če je moški sam tih. In se on posluša, ampak mi hočemo še kaj več. In to mi pač ne znamo glih včasih dobro povedati. Mi jemljemo poslušanje kot aktivno kimanje, strinjanje in da on vmes reče še včasih aha. Zdaj bonus pike pa itak še dobi, a bi lahko to še malo bolj razložila? Aha, res tako misliš, a ne? Še dodatna vprašanja, to so definitivno bonus pike. Tako, ja. Torej, da aktivno sodeluje. Zdaj včasih, če mi delujemo zmedene, pa včasih tako rečemo, a veš, razumeš? In takrat lahko res pričakujemo od moškega, da nekako na kratko povzame, če je ona prej rekla, da je jezna glede nečesa, čist razumem, da si jezna. Ja. In on samo odzrcali to, kar ona govori in s tem pokaže, da sledi tej zmedenosti in da je ok in da lahko teče ta proces. Je pa en problem, če ti fantu rečeš, daj me sam posluši, to pomeni sam posluši. Imamo pa problem mogoče včasih, da sledimo celotnemu toku misli, sploh če pridemo vmes do ene stvari, ki je ne razumemo ali pa nas ne zanima toliko. Nimamo toliko tega emotivnega priklopa na to. Ko si zaljubljen, je malo drugače. Temu malo lažje slediš. Če pa nisi, pa polk to malo popusti, je pa mehen teži. Oziroma imamo tudi vmes tak sistem, da kdaj, ko začne ženska razlagati eno dolgo stvar, ti ostaneš pri eni od teh stvareh, se zakompliciraš in probaš tisti problem ta prvo razrešiti v tvoji glavi. Pač mi smo navajeni probleme razrešati v naši glavi, a ne? In ostaneš tam in zgleda, da te ne poslušamo, ampak v resnici mi ukvarjamo s tvojim problemom, sam na drugem nivoju. Ampak največji štos pri vsem tem je, da tukaj v resnici sploh ni bilo nobenega problema načeloma, vsaj večinoma, ne? Jaz si tako predstavljam, da po moje itak ženske, no ne vem, kar jaz sebe poznam, pa tudi druge, če bi pač imele nek tak, verjetno bolj nek tehničen problem ali pa za nek nasvet, bi pač itak rekli, eno fanto, ne pač, a bi mi lahko pomagal, pravim en nasvet, ne vem, če točno kaj ne naredim, in bi dejansko direkt vprašale. Če pa pač ne, pa verjetno bomo samo pač začele govoriti o tem, kako smo imeli pač slab dan, ko se mi zdaj pa res ne da več tega študirati, kar študiram, ne vem, kam bom šla na morje, oziroma ne vem, kako bom imela pač ker so ene res tako, ne vem, veliko enih stvari, nepovezanih in v bistvu tle ni nobenega problema, kot bi ga definirali fantje. Me bi sam rade pač izrazile, kar se v nas dogaja. In zato seveda pač rabimo nekoga, ki bi nas poslušal. Tu nas budi pač nek občutek varnosti, tem nam tudi pokažete, da vas dejansko skrbi za nas. Glih ta psihološka varnost je težja za vzpostaviti, ker se pa glih s tem kaže.
Torej, zdaj tukaj se mi zdi ful zanimivo, kar si rekla. Varnost. Mi velikrat izpostavljamo varnost. In moški točno vejo, da mi hočemo varnost. Velikrat povemo, da se počutimo varno, ali pa da se ne počutimo varno. Ampak a lahko enkrat, lepo prosim, ženske definiramo, kako lahko vzpostavimo, oziroma moški vzpostavijo to ozračje varnosti. No, Urban, zdaj, ki si tukaj predstavnik moških, da bi pač, če ženska reče, da se, ne vem, počuti varno, ja? Kako bi si ti to razložil? Prva stvar, mislim, da je ena taka socialna varnost, da fant ima toliko ekonomskih sredstev. Druga stvar, ki je zelo hitro zraven, je ena taka fizična sposobnost, da lahko dela, da lahko predstavi pohištvo brez problema. To dvoje je večino mišljen kot varnost, pa varnost jaz, mislim, zase bi rekel, mogoče je to malo moja favora, ampak pred samim sabo, se pravi, da ve, da bom jaz varen. In da jo bom branil tudi v primeru, če bo kdo ji grozil ali jo zafrkal ali karkoli. V takem smislu, ne, da mislijo, da smo sposobni poskrbeti. Psihološka varnost v smislu, da vas poslušamo, mi tudi nekje tle zraven pride, ampak mogoče ne toliko. Ni to prva stvar na listi. Pa se nema, je to prva stvar, ki jo iščete pri moškemu. Tako psihološka varnost. Mislim, več stvari je po mojem, ker načeloma tudi to je zanimivo, pa Jordan Peterson govori recimo o temu, pa to je splošno zanimivo dejstvo, da si večina žensk izbere en majhen delež moških in ti majhen delež moških je privlačen večini žensk. Ponavadi so to moški, ki izražajo res to, da so v skupnosti dobro sprejeti, dobro situirani v ali ekonomskem smislu, ampak tudi v smislu, da jih drugi moški potrjujejo kot za ali vodje, kakorkoli drugače spoštovane osebe, ne? Imajo neke ambicije in imajo neko dobro perspektivo v življenju, tudi mogoče glede kariere, ampak še posebej tudi glede tega res, da pa lahko ustvarijo neko varno hišo, dom recimo, in s tem nudijo neko stabilnost, ne preveč spreminjajoče okolje. To so vse stvari, ki jih ženske, po mojem, podzavestno že mal precenimo. Ampak zdaj, ko prideš v nek odnos 1 na 1, pa po mojem mi najbolj varnost povezujemo prav s to psihološko varnostjo, ki pa vam ni tako zelo intuitivna. In za nas pol to res dotika ta občutek slišanosti, ne samo da poslušaš in ne mozjaš, ampak da res aktivno poslušaš, a ne, in se odzivaš. To je ena stvar. In druga stvar, mogoče, ki še meni pride na misel, je znotraj teh 5 jezikov ljubezni, ki je zelo poznan koncept, da me znaš ljubiti na pravi način, tako da te jaz razumem. Torej, da se počutim, da je pri tebi prostor zame, da nisi zmeri preveč zaseden, da niso prijatelji bolj pomembni. Ni zdaj bolj pomembno, ker moraš nujno narediti eno seminarsko nalogo, ki jo moraš oddati naslednji teden, ampak da je zate zelo pomembno, če sem jaz imela danes tako beden dan, da boš pač mogoče pol ure dlje po koncu in mene poslušal in dal to svojo skrb mečkan na stran. To je zame varno. Da znaš recimo prioritete si tako postaviti, da je prostor zame. Se pravi, v bistvu je največji problem pri vsem tem, pač imajo moški neke potrebe, jih želijo zadovoljiti. Mislim tako, kar potrebuješ načeloma tako, da funkcioniraš, in ženske, in se v tem razlikujemo. In zdaj, da bi odnos funkcioniral, v bistvu ni fora, da ti se do drugega vedeš na enak način, kot v bistvu ti sam funkcioniraš, ampak res ravno to, da se naučiš funkcionirati tako, da bo drug razumel to, da ga imaš ti rad. Pa mogoče še ena stvar, ki jo kdaj malo težje ubesedimo, ampak je precej logična. Bolj ko se pač nek odnos ali prijateljski ali partnerski ali kakorkoli med moškim in žensko poglablja, bolj imamo potrebo po temu, da izrazimo to svojo notranjo naravnanost, ki je mogoče pri ženskah bolj ženstvena, da nam dovolite, da smo kreativne, da vam skuhamo kakšno stvar, dovolite, da vam, ne vem, zašijemo kakšne hlače, ki so malo bolj že boge, da smo direktno skrbne do vas,
da direktno izrazimo s prednostmi, ki jih mi imamo, ali pa nekaj takega, kar se nam zdi, da bi bila sicer lepa stvar za vas. Vi jo sicer ne bi takoj pomislili, pride prav, če imaš recimo urejeno mizo, ampak se vam pa ne da s tem tako ukvarjati, ali pa je za vas urejeno, tudi če zgleda zelo neurejeno, ampak veste, kje je kaj. To so tako zelo taki, mogoče primeri, ne tako močni, ampak ja, da imamo ženske prostor biti ženstvene in obratno, ne? Da imajo moški prostor biti moški. Če se nam pokvari kolo ali pa računalnik, ne rečemo prvo enemu prijatelju, ki vemo, da se glih ukvarja s tem, ampak da se obrnemo na tega moškega in da zaupamo, da bo on to zrihtal. Pa ni važno točno kako, ampak da ne spodbijamo te njegove moške vloge v našem življenju. Da ne vlečemo enih drugih moških kar zraven. Da dovolimo, da nas zaščite, da ste vi tisti, ki se obrnemo na vas. Ja, to mislim, da je zelo važen. Recimo temu, to ti tvoj ponos ti zelo dvigne, da se ženska toliko nate zanese, da hoče, da ti poskrbiš za stvari, ki jih imamo za zrihtati. In da sploh da drugemu moškemu ne rečete, da to zrihta, sploh če mi znamo to delati, ali pa se lahko naučimo to delati, ker to je tako ponižujoče. Zna biti boleče, si predstavljam. Ja. Verjetno tako, kot če recimo moški ne povemo svojih problemov vam, ali pa da se ne izrazimo, kaj se nam dogaja v življenju, da nas ni dosti doma, da se ne pogovarjamo. Ne? Jaz bi rekel, a je to na približno isti ravni? Verjetno je, ja. Pa drugače, zdaj, ko si glih omenil, to je mogoče še fajniva, če malo poglobiva. Kaj za nas pomeni to, da se nam moški odpre, pa da pokaže čustva? Pa kako smo mi glede tega moškega in jokanja? Okay. A vam je sploh v redu, ali vam ni? Jaz bi rekla, po eni strani mi je to hudo gledati, tudi daje tako vtis, da so pač trdni, da se na nje lahko zaneseš. In pa če se zdaj še neko to zaledje očitno znajde v taki stiski, da pač začne jokati, je to res pač težko gledati po eni strani. Po drugi strani pa si ne predstavljam, kaj bi mi bolj dal vedeti, da mi zaupa, kot to, da je dejansko pripravljen biti tako šibek, čeprav mu je to po moje res grozno težko. In mislim, da bi jaz to zelo cenila, oziroma pač bi mi bilo v čast, pač ker s tem pač izkažeš neko zaupanje. Ampak hkrati, če te prav razumem, da eno zrnce enega dvoma v trdnost tega moškega, ali... Ja, ampak po drugi strani si pa tudi ti v bistvu nekako bolj motivirana, probaš biti pa zdaj ti podpora, mogoče. Okay. Tudi tukaj smo si ženske mečken različne, ampak velikrat, ko smo se pogovarjale punce med sabo, se mi zdi, da pride res to ven in to tudi moški čutijo, da me pa nekje globoko noter mečken podvomimo v to njihovo trdnost in zato je tukaj po mojem tako težko moškemu se odpreti, mogoče tukaj zaradi kakšne svoje izkušnje ali pa kakšnega primera iz življenja, kakorkoli to malo drugače gledam. Ampak mene osebno sploh ne zamaje, če moški začne jokati in tudi če večkrat joka, pa če ima recimo en mesec obdobja, ko mu je zelo težko glede ene stvari in nekaj zelo predeluje, je zelo intenzivno v eni fazi ali žalovanja za neko stvarjo, za nekim projektom, osebo, kakorkoli. Zame to pomeni, da je to moški, ki ima svoje čustva pod kontrolo. Da ve, kaj čuti, torej ve, kaj se dogaja, je dovolj močen, da si to prizna in sprejme in da to zna izraziti na tak način, da ni nevarno za nobenega drugega, tudi za ne. On bi se lahko jezil, on bi lahko šel v delo, da se zateče pred tem problemom, lahko začne piti, lahko se skrije za računalnik. Ta moj močen moški, ki ga jaz pol še bolj spoštujem, se je odločil, da bo to izjokal, začutil in šel čez to, najdu en zaključek, eno rešitev za to. Bo mogoče poiskal pomoč, magar strokovno, če je treba. To noro cenim, tudi pri ženskah, ampak vem, da je to za moške včasih še dodaten izziv. Ja, je, ker mislim, kar sem do zdaj poslušal, samo mogoče to internet, ki name vpliva, ponovadi, ker vidiš kakšne take storije, pa ne z najbolj zanesljivih kanalov, ampak tudi, ker se med sabo pogovarjamo, je, da doskrat, ker mi ratamo, kot ste rekli, vi dve, šibki, a ne je nevarnost, zdaj boš razkrit, da nisi dost močan, da nisi dost sposoben, da nisi dost top, zaradi tega stereotipa, ki ga imamo vsi v glavi, da pač moški moramo zdržati pa biti močni, a ne? In je velik strah prisoten, da tle ne bomo razumljeni ali ne bomo sprejeti in bi bilo res važno, da se lahko to
odpre. Na varen način, da ženske to tudi zdržite. Čez in da mu pomagate, da ima pod kontrolo stvari. Tlele se skoraj ne strinjam s tabo, ki si rekla, Klara, da tebi se zdi, če se moški zjoka, da ima pod kontrolo svoja čustva. Nam se zdi, da se nam svet podira. Mi, da imamo čustva pod kontrolo, pomeni, da izražaš zavestno eno čustvo, skoraj, da ga imaš. Je pa res, da ponovadi rab najprej te stvari predela, da ne bo on prek pogovora, kot je ženske prišel do teh stvari. Rab predelati, pol pa to vam dal. Torej vam ne smemo pomagati na ženski način? Ne. Kako pa? Kako ima moški probleme? Včasih se tudi zgodi, da pač pride, pa ne ve, kaj se mu dogaja in da se samo izjoka. To pomeni, da se zelo varno počuti doma lahko. Mi se rabimo umakniti v sebe, imeti nek mir. Pač mi rabimo naš prostor, kjer predelamo v nas stvari, da vemo, kaj se nam dogaja. Kjer nas nihče ne moti, da vidimo, kje so naša čustva. Ker nam jih je težje načeloma zaznavati, poimenovati, kaj točno se dogaja in živeti recimo v svetu čustev, ki je dostakrat kontradiktoren sam v sebi, pa ne toliko zelo dobro opisljiv. Ne rabimo odsaj, da to predelamo. Tako da prosim, če se mi umaknemo, če imamo težek dan ali pa stresen, ko smo sam tihi in zajamo v ekran ali pa sam nekaj delamo tam tega ponavljajočega, butastega in če zgleda, da se nočemo pogovarjati, nas pustite primer. Tako, plus bi bil, če nam kaj prinesete, pa nas sam tako... Eno pivo. Pa nam pokažete, da nas imate še zmeraj rade, pa greste stran. Okay. Ker se grdo sliši. Ja, ne, Pejď stran. Pač ne, mi je bilo pa tako, joj, kaj pa zdaj narobe v smislu, dej pa govor se z mano, pa ti bo pol lažje. Ampak očitno ni tako. Ampak to je spet tudi odvisen, ker nekateri se pa radi pogovorijo o takih stvarih, ali pa imajo tudi malo tega sistema, da morajo to predebatirati. Pa še ena stvar je mogoče, to so kar precej znani tudi koncepti. En je tak, ki je zelo poznan, da greste moški, ko razmišljate, odpira take škatle oziroma predalčke, kakorkoli, ženske pa razmišljamo tako kot ena kepa povezanih žic. Sej to je zelo en znan komik predstavil ta koncept, precej razširjen, ampak tudi kar dobro funkcionira, se mi zdi. In tudi mi smo danes kar nekaj povedali prej, ko smo se pogovarjali primerov, ko se moški ustavi pri začetku, ko nečesa ne razume, posluša in misli, da se zdaj ustav pri enem problemu, ki sicer za nas še zmerni problem, in pol ne more slediti glih temu, kar ženska še naprej napleta. In zdaj boste vi razmišljali o tem problemu. In vse skup na koncu je bila point to, da v bistvu je imela sam ful grozen dan. Točen to. In vi ne rabite nič rešiti. Ona je zdaj sam prišla k vam, zato da si oddahne. Plus to, da imamo ene stvari res drugače definirane. Če ženska reče, ok, deva nekaj počistiti, pol to za žensko mogoče pomeni nekaj drugega kot za moškega. Verjetno je na koncu rezultat lahko tudi precej drugačen. Pa zdaj to ne pomeni, da ima en prav ali pa drug prav. Mogoče pa lahko gremo zdaj, glede na to, da smo v jezuitskem kolegiju v Ljubljani, še mal na en zelo znan odlomek iz Svetega pisma, pisma Efežanom, kjer Pavel govori o razmerju med moškim in žensko, tako da ga lahko kar preberemo in ga bomo mečkem pokomentirali. Zdaj ta prvo moram reči, da jaz pa tukaj mi nismo specialisti za Sveto pismo, ampak še zmeri bi radi tudi zdaj to pokomentirali. Malo. Se pravi, tukaj je zdaj ta odlomek. Iz strahu spoštovanja do Kristusa se podrejajte drug drugemu. Žene naj bodo podrejene svojim možem, kakor Gospodu. Mož je namreč glava ženi, kakor je Kristus glava cerkvi. On, odrešenik telesa. In kakor je cerkev podrejena Kristusu, naj bodo v vsem žene možem. Možje, ljubite svoje žene. Kakor je Kristus vzljubil cerkev in dal za njo sam sebe, da bi jo posvetil. Ko jo je očistil s kopeljo vode z besedo, tako da bi sam postavil pred se veličastno cerkev, brez madeža, gube ali česa podobnega, da bo sveta in brezmadežna. Tako so tudi možje dolžni ljubiti svoje žene kot svoja lastna telesa. Kdor ljubi svojo ženo, ljubi sebe. Saj vendar ni nihče nikoli sovražnik svojega mesa, temveč ga hrani in neguje, kakor Kristus cerkev. Smo namreč deli njegovega telesa. Zaradi tega bo mož zapustil očeta in mater in se pridružil svoji ženi in bo sta oba eno meso. Ta skrivnost je velika. Jaz pa pravim, glede Kristusa in glede cerkve. Zato naj tudi vsak med vami tako ljubi svojo ženo, kakor sebe. Žena pa naj spoštuje moža. Ok, to je lahko zelo sporen odlomek za ene stvari, predvsem kjer govori o tem, da ne bi bil mož glava ženi.
Kaj ne zdaj to pomeni, da ne razmišlja na mesni ali kaj, kar mislim, da ni mogoče. Ampak je po drugih stvarih zelo lep odlomk. Če se predstavimo v ta čas, ko je Pavel to pisal, smo v eni kulturi, ki ima določeno razmerje med moškim in žensko, ki je bilo zelo določeno. Pač moški je bil tisti, ki je stvari vodil, ženska je bila tista, ki je v zakonu nekako poslušala. Sploh recimo grška kultura, rimska kultura, tudi hebrejska je bila na tak način urejena. In to je bilo zanje normalno. Tukaj je za nas zdaj normalno, da ima ženska svojo kariero. Ok, v tistem času, torej ne moramo pričakovati, da bojo oni imeli naš pogled na to. To je bil normalen red. Zdaj, kaj je bilo pa tukaj revolucionarnega? Včasih to čist zgrešimo, ampak je to, pač, da mož tukaj ne gospoduje sam nad svojo ženo, pa pač žena zdaj mora delati, kar ji reče. Že v začetku prvi stavek je iz strahu spoštovanja do Kristusa se podrejate drugemu. Se pravi, tudi moški se mora na nek način podrejati ženski. Oziroma ne samo to, jo mora imeti rad, kot je imel Kristus rad cerkev, se pravi, kaj je Kristus naredil za cerkev? Dal celotnega samega sebe, vse, kar je imel, ratov je človek. Zdaj, jaz ne mislim, da bi se mogli moški ponižati a priori, pač ponižati v slabem smislu, ampak toliko zatajiti same sebe in svoje ideje. Nisi egoist. To mogoče pomeni glih to, ne, da ne izražaš svoje ljubezni na tak način, kot jo sam razumeš, ampak na tak način, da jo bo žena razumela. Klara je preomenjala, da jo imaš za prioriteto v svojem življenju. Vse konec koncev se mi zdi, da tudi mi ne maramo moških, ki bi se samo ponižvali, pa tam definitivno ne. To ne pomeni, da moški pozabi na svoje želje in potencijale. Ne bi hotele, da moški, kdorkoli, ampak sploh v odnosu zaradi nas, ne izpolni kakršnih svojih velikih želja ali pa potencialov. Mi hočemo moža podpirati pred temu, da bo šel v tujino, recimo, če si to želi, in ga ljubiti v kjerkoli okolju že smo in ustvariti dom, kamorkoli se že prestaviva. Uresničevati oba svoje potencijale je po moje nekaj, kar je nujno, zato da odnos lep sploh lahko obstaja. In tudi, da sta oba dva enako slišana, mora biti zraven, ampak po moje glih to, kar hoče ta odlomek povedati, ne? Ja, ker če pogledamo, zakaj Pavel ima skozi primerov Kristus, cerkev. Kristus je totalno izpolnil svoj potencial in svoj načrt. To je itak zmeraj treba v vsakem odnosu pol interpretirati. Pač to presoditi, videti, s čim lahko zviš, s čim ne moreš živeti, kaj si zares želiš, ker drugi tudi, če te bo imel rad, bo podprl tvoje največje sanje. Tudi Jezus je želel, da bi ga cerkev pač slišala, da bi ga ljudje razumeli, kaj jim zdaj hoče s tem dati. Mogoče, kar bi še na koncu dodal, je, da pač naredimo mogoče v odnosu tisto stvar, ki nam je malo težja, to sem enkrat poslušal, da bi pač žene iz principa poskušale spoštovati moža in to, kar dela, moški bi pa iz principa poskušali ljubiti ženo. To, kar je nam, mislim, da teži. Dati spoštovanje drugemu človeku nam ni problema, teži nam je pa res ljubiti, pa se za nekoga tako briga, da nam je bolj pomemben kot mi sami. Glede tega bi bilo še veliko za povedati, veliko za dodati. Lahko bi se še dolgo cajta o tem pogovarjali, mislim, da bi lahko naredili en semester predavanj na take stvari. Ali pa kar celo življenje, ker konec koncev. Sej ponovadi je tako, ja. Te stvari se itak gradijo. Pa se je v bistvu to, o čemer smo govorili, verjetno smo predvsem imeli v mislih bolj neke tako intimne, romantične odnose oziroma zveze, ampak definitivno lahko razmislek o teh razlikah moških in ženskah pomaga v vseh odnosih, če se zavedamo, kakšne razlike in kaj je tisto, kar drugi potrebuje, da bi se pač počutil ljubljen in spoštovan. Vse v okviru človeškega dostojanstva, da ga ne podrejamo. Če gremo nazaj na prvo temo. Tako, mislim, da zdaj smo prišli do konca. Jaz se vsem vam zahvaljujem za pozornost, dragi poslušalci, dragi poslušalke. Ta podcast deluje v okviru jezuitskega kolegija v Ljubljani, pa s vabo, da malo pogledate na našo spletno stran, še od naših drugih aktivnosti, ki jih imamo, akademije, izobraževalni moduli, maše, pa še kar je drugega. Hvala za poslušanje. Veseli bomo kakšnih komentarjev, pa tudi vprašanj. Se slišimo kmalu. Adijo. Lepo se majte.